Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o zakisanosti telesa in sicer kako se kaže, ja vem, o kandidi smo že govorili, ampak o čustvenih vzorcih zadaj, ki privedejo do tega, da imamo kandido oziroma zakisano telo, pa še ne. V glavnem prva zadeva, kaj je sploh kandida. Kandida je v bistvu glivica, ki je prisotna v vsakem telesu, naravno prisotna. Leta nazaj sem padla v vrtinec negative in seveda sem šla k zdravnici in sem rekla, da želim neko zdravilo za kandido. Zdaj, kako sem jo prepoznala? Na ta način, da zjutraj pljunemo v kozarec vode in če se slina potopi, take lovke nastanejo, v tem primeru imamo pač en tak preprost pokazatelj, dokaz, da imamo zakisano telo. No, v glavnem, moja zdravnica ni bila preveč navdušena nad mojo kandido, pa ne zaradi tega, da je to grozna zadeva, ampak je rekla, no dejte, to ima danes že vsak. Ko boste bolj bolna, pa pridite nazaj. No in dejstvo je, da je imela popolnoma prav. Ker dejstvo je, da kdor tukaj ne ustavi dogajanja, zakisano telo, je podlaga za razvoj drugih bolezni in dejstvo je, da razbohotena kandida pač krade hranila, ki so nujno potrebna za delovanje telesa in seveda na dolgi rok lahko pridelamo neko bolezen. Zdaj pa pojmo najprej na znake. Lejte, če se počutite kronično utrujeni, če ste brezvoljni, če vam večkrat grejo stvari na živce, če večkrat zgubite živce in vas enostavno eksplodirate. Če se vam dogaja, da imate mogoče slab zadah iz ust, če imate obložen jezik, če imate prizadete nohte, obnohtnico, če imate zelo slabe nohte oziroma se vam nohti cepijo. Potem naslednja zadeva, lahko imate vaginalna vnetja, lahko moški imate težave s prostato, lahko se vam dogaja, recimo ženske, bel tok, lahko imate huda nihanja, ne samo razpoloženje, ampak tudi vročinske oblive. V glavnem, lahko imate mrzle roke, noge. V vsakemu primeru telo ves čas hoče komunicirati z nami in na konc koncov počutimo se sesuti in sploh ne ve, ki bi se lotil vsega skupaj. Lahko imate tudi vnetja sečil, ponavljajoča vnetja. Enostavno vrtite se v začaranem krogu in zdravje gre navzdol. Lahko se vam pojavi recimo bolečine v želodcu, lahko imate kronovo bolezen, lahko imate celiakijo, se pravi alergijo na gluten. V glavnem tisoč in ena zadeva in vse te zadeve imajo skupni imenovalec zakisano telo. Razbohotena kandida v telesu divja in pogosto seveda je zaveznik ali pa krivec, da je prišlo do tega, lahko je Epstein-Barrov virus, ki dejansko sodeluje tako z bakterijami, s streptokokom, kot z glivicami, ker v bistvu skupni cilj imajo uničiti telo. Se pravi, to je tako kot neka druga, tretja svetovna vojna, zavzeti ozemlje. No in dejstvo je, da kandida, glivice, virusi lahko živijo samo v telesu, ki je zakisano. Se pravi, zakisanost telesa pa povzročajo kisle misli. Poglejte, mi takrat, ko pademo v nek čustveni stres, se nam sproščajo stresni hormoni in te stresni hormoni preplavijo celo telo. In kot lahko berete v knjigi Medicinski medij, tamle jo imam, dejansko avtor Anthony William govori o tem, da prav tale virus, Epstein-Barrov virus, ljubi stresne hormone. In čaka potuhnjen tok časa, da ko stresni hormoni preplavijo vaše telo, on udari. In takrat udari, naredi pohod na vaše telo. Zdaj pa, kaj mi lahko naredimo, da se rešimo tako glivic, kot bakterij, kot virusov, enostavno nekaj treba narediti.
tudi tale ta nov virus, COVID, dela pač določen pohod v našem telesu in vsi poznamo zdaj že te stranske učinke oziroma delovanje. Lahko pusti posledice na srcu, padec imunskega sistema, lahko se selijo bolečine iz enega dela telesa na drugega ali na konc koncu tako kot pri meni, hvala Bogu, nobenega stranskega učinka. No tako da v glavnem, kaj je treba narediti? Pojmo zdaj na čustveni del, to je najbolj pomembno zdaj na začetku, ker dejstvo je, da dokler mi ne poštimamo čustev, tok časa imamo na nezavednem delu, te hipotalamske vaščas dela takole in sprošča stresne hormone. In več kot imamo stresnih hormonov v naši krvi, bolj se bohotijo ti virusi, bakterije, glivice, krmajo hrano. Se pravi, kaj zdaj mi lahko naredimo? Prva zadeva, moramo prepoznati, katera so tista naša, ne samo čustva, ampak podzavestna prepričanja, ki povzročajo tihi stres, se pravi ta podzavestni stres. Zdaj pa da vam povem, kaj je najbolj tista najhujša hrana za bakterije, za viruse in za glivice, je občutek imam, da sem za vse sama. A vam zveni znano? A veste, mene moje hčerke malo hecajo in ko recimo o tem razlagam, ne, ta občutek, da sem za vse sama, rečejo, ja, Minka. Očitno sem v preteklosti večkrat pojamrala, za vse sem sama. Za vse sem sama. Vse moram sama narediti. A je tukaj pri tej hiši še kakšen, ki kaj naredi? Za vse sem sama. No in ta, se pravi, zdaj pa gremo naprej od tukaj. Če je to tudi vaša pesem, lejte, imate probleme, tudi jaz sem jih veliko imela. V glavnem, naslednja stvar je potreba potem, da se jaz počutim kot žrtev. In druga stvar, mogoče potreba potem, da nekomu vzbujamo občutek krivde. Ali, da imamo v sebi mi občutek imam, da... Veste, zdaj poskušam oblikovati stavke, ker če gremo zdaj preizkusiti z mišičnim testom, kako delujejo, se pravi, če grem tole občutek, imam, da sem za vse sama. To sem že počistila. Potrebo imam potem, da se počutim kot žrtev. To sem že počistila. Imela sem vse to. Naslednja stvar, strah me je sprememb. Tudi nimam več. Mogoče imate pa vi. Dajte vi sprobati. Strah me je resnice. Strah me je bodočnosti. O sebi imam mnenje, da nisem dovolj dobra. O sebi imam mnenje, da nisem dovolj popolna. Potrebo imam potem, da kritiziram sebe. Potrebo imam potem, da kritiziram druge. Potrebo imam potem, da sebe postavljam na zadnje mesto. V glavnem gledam še, če je kaj taga, kar je pomembno. V glavnem, to so temeljna prepričanja, ki povzročajo zakisanost telesa. Zakisanost telesa pomeni, da vsaka celica občuti ta program, joj, koliko sem sama, koliko sem osamljena, koliko sem za vse, samo jaz odgovorna in tako naprej. To, kar mi razmišljamo in občutimo, občutijo tudi naše celice. No in v glavnem, prva zadeva, kar je najbolj pomembna, treba je pač počistiti podzavestne programe. Ni druge. Sami ne bodo odšli. To je dejstvo. In seveda obstaja več orodij za čiščenje podzavestnih vzorcev. Recimo, v knjigi Skrivnosti aboriginskega zdravljenja je napisano, da si lahko damo seznam s pozitivnimi trditvami na prsa in gremo v meditacijo in dovolimo, da se vse ti novi programi vsrkajo v našo zavest. No in poglejte, jaz sem napisala knjigo, ko ima življenje žur, noter sem dala zdravilno molitev dekodiranja in zdaj prva zadeva. Tukaj, to je na strani 412, imamo meditacijo za dekodiranje. Tudi na internetu jo dobite. Se pravi, na pomoč kličem vse svetle sile. Vsemogočni Bog. Če je v skladu z božanskimi zakoni, naj se ščistijo vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše,
ki so povezane z občutkom, da sem za vse sama. Naj se vse ravni mojega duha napolnijo zdravilno Božjo svetlobo. Namo roke v položaj, v mudro za moč, vdihnemo, izdihnemo in potem naslednja stvar je najbolj pomembna, da si parkrat ponovimo. Vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno Božjo svetlobo. Roke damo v klunček in si damo na ta zdravilna središča, to je iz zdravilnega kodeksa, usmerjamo energijo in naslednja zadeva, da zaključimo to meditacijo s tem, da damo roke v položaj blagoslova in si predstavljamo svojo srečno bodočnost. Ker poglejte, če jaz ne usmerim svojo pozornost v to, kar si želim, no in potem naprej, to je zdaj iz nove knjige, to, kar pišem. Recimo, če si ponavljam ali pa preberem, pripravljena sem se spremeniti. Dovoljujem si občutiti svoja najgloblja čustva. Pripravljena sem na rast in razcvet. Zavedam se, da imam v sebi moč. Dovoljujem si občutiti več radosti. Dovoljujem si, da se moja ustvarjalna energija izrazi. Dovoljujem, da bo zame vedno poskrbljeno. Sprejemam popolno odgovornost za svojo preteklost in sprejemam polno odgovornost za svojo bodočnost. Pripravljena sem spustiti vse, kar me omejuje. Dovoljujem, da se v mojem življenju začnejo dogajati čudeži. Sprejemam pomoč angelov. Jaz sem močna. Jaz sem pogumna. Jaz sem mogočna. Uživam v tem, da sem svobodna, samozavestna in ustvarjalna. Pri svojem delu sem osredotočena in zbrana. Dovoljujem, da skozi mene teče tok ustvarjalne božanske energije. Kar mi ne služi več, spuščam. Sprejemam lekcijo, ki se je uči moja duša. Dogodke sem pripravljena videti v novi luči. Pripravljena sem opustiti potrebo po tem, da se počutim žrtev. Sem blokadam v mojem življenju, dovoljujem, da se sprostijo vesolje, se prečistijo in se vrnejo k meni kot nove priložnosti, kot nove ideje in kot navdihi. Pripravljena sem ozdraveti. Dovoljujem, da se zdravljenje zgodi zdaj. Pripravljena sem opustiti dnevne navade in razvade, ki me zadržujejo na mrtvi točki. Pripravljena sem na nov razcvet. Pripravljena sem biti jaz. Pripravljena sem zasijati vse svoji veličini. Svoje sanje in želje sem pripravljena uresničevati z vsem zanosom in gorečnostjo. Dovoljujem si videti vso radost svojega življenja. Dovoljujem si občutiti strast mojega notranjega ognja, ki me vodi naprej. Dovolj je bilo zavlačevanja. Sedaj je čas zame. No ja, to so misli iz nove knjige, veste. V glavnem, in to je zdaj ena stvar, da jaz usmerim svojo pozornost v to, kjer želim biti, kako se želim počutiti, kako bom cvetela, kako bom žarela. Ker lejte, glivice, ki razkrajajo telo, ne morajo živeti v živem telesu. Ko pa enkrat dobijo informacijo, ta človek je za na odpad, je za odpis, se začnejo bohotiti. Pač tako je. Lejte, in stres je tisti, ki jih futra vse to. Zato ja priporočam, dajte si vsak dan vzeti 10 minut, 15 minut za umirjanje. Najbolj pomemben čas ni toliko zjutraj kot zvečer, ko delamo nekako rekapitulacijo tega dneva, ki smo ga preživeli. Da pregledamo, kaj je bilo tisto, kako smo se občutili, smo se počutili. Ko gremo skozi tiste mogoče konfliktne zadeve ali pa tam, kjer ni tekla energija, zakaj sem tako odreagirala, kako sem se počutila, kaj je bilo tisto zadej
in da prečistimo vso energijo, ker to je tista težka energija, pogledajte, ker če jo ne počistimo zvečer, se bo pogreznila v podzavest in ko se pogrezne v podzavest, začne butati ven. Lahko kot slabo spanje, lahko kot otekanje telesa, lahko kot vročinski valovi. Zakaj mislite, lejte, da določene ženske imajo take težave z potenjem sredi noči, tudi določeni gospodi? In to je zaradi tega, ker dejstvo je, da te nakopičene energije se je toliko nabral, da jo duša ni uspela spustiti in potem jo čez noč predeluje. Ne? Lejte, včasih naši predniki, kaj so delali zvečer? Zvečer so molili rožni venec. Ja, jaz vem, da imam alergijo na rožni venec, ker imam pač določene slabe spomine, povezane z rožnim vencem. Veste, doma je bilo pogosto, smo molili rožni venec in potem, ali je bil prej prepir, ali je bil pol prepir, ampak v glavnem ves čas je bila neka drama, ko sem bila otrok. In sem ji uprl, ne morem tega. Ampak tudi po drugi strani vem, zakaj jaz ne morem tega rožnega venca. Zato, ker v enem drugem življenju sem bila pa nuna in sem bila prisiljena klečati na mrzlih tleh in moliti rožni venec. In pač rožni venec ni zame. Mogoče imam še kakšen bolest spomin za prečistiti in zdaj, ko vam to govorim, se lahko sama sprobam. Se pravi, rožni venec ne me povezuje z bolečimi spomini, ne več. Ampak vam povem, sem imela pošteno čiščenje v tej smeri. No, v glavnem, kakorkoli, naši predniki so molili zvečer in so predali, a ne? Ker lejte, ko ponavljamo neka besedila, in zdaj to pomeni, recimo tudi prepevanje mantar iz vzhodne kulture, a ne? Ko neko mantro prepevajo, ali pa recimo tibetanski menihi, ko padajo v trans in ponavljajo, se v bistvu tvorijo energijski vrtinci. In dejstvo je, da je to dokazan, da deluje. No, kar pomislimo zdaj, mnogi imajo kot večerno molitev, večerna poročila o 11:30. In to je zadnja stvar, ki jo naredijo pred spanjem, da ja grejo spati s svetovnimi problemi. Joj, ljudje, kje imajo pamet? Kje imajo pamet, ker dejstvo je, kako bojo dobro spali? Je nemogoč. Zvečer, če že gledamo televizijo, pogledamo nekaj, kar je fajnega, kar ti duša poje, kar je dobro. Lejte, vam povem, kaj jaz delam, se bom kmalo imela končano, ampak ko gledamo zvečer televizijo, jaz zraven kvačkam, pa še ta mala širka kvačka, v glavnem kvačkamo in imamo lepe take večere na kavču. In je dober, kakšen dober film pogledamo, ne pa, da gledamo poročila in dramo tega življenja. Pač tega ne rabimo. No, tako da v glavnem, zdaj, če pogledamo, to je prva zadeva. Druga zadeva, ki je pa pomembna, ko imamo zakisano telo, je treba popolnoma spremeniti prehrano. Stran je treba dati vse belo, vse, se pravi, bela moka, vse, kar povzroča vrenje v telesu, najbolj je problem moka, ne? In vse, kar ima glikemični indeks nad 35. Dobesedno je treba močno spremeniti prehrano in v svojo prehrano predvsem vključiti ogromno križnic. Zdaj pa kaj so križnice? Križnice, to je zelenjava, brokoli, cvetača, zelje, repa, koleraba, kreša, v glavnem tudi rukola spada v to skupino, predvsem zelenjava, ki ima v sebi grenčine. Te grenčine bojo pomagale pri čiščenju telesa. Naslednja stvar, potrebno je piti čaje, ki vsebujejo grenčine. Se pravi, tukaj je arman, tukaj je ognjič, to sta nujni dve zelišči, ki sta potrebna za čiščenje našega telesa. Mogoče je pametno si kupiti kakšno tinkturo, recimo lahko tudi iz ognjiča, lahko tudi iz recimo armana, zaradi tega, ker v bistvu to še poveča moč teh zelišč. In ja, v kar sem prepričana, tudi govorim vam iz svojih izkušenj, ko sem jaz reševala moje težave z zakisanostjo telesa, takrat sem posegala in še vedno uporabljam prehranska dopolnila, kalcij, magnezij. Zakaj kalcij?
Zato, ker kalcij deluje na razkisanje telesa in pomaga, da kisline grejo, se spremenijo v soli in jih potem telo izloči, dobesedno jih polulamo. Naslednja zadeva, ne, to je za razkisanje. Naslednja zadeva, priporočljivo, flavonoid oziroma C-vitamin. Zakaj flavonoid? To so izvlečki iz vijoličnih sadežev, ki čistijo medcelično tekočino, ki delujejo na limfo, ki delujejo na to, da postane urin bazičen, da se ne morejo bakterije razvijati. Priporočam tudi kruciferus. Kruciferus to je pa prehransko dopolnilo križnic, brokoli, cvetača, zelje, repa, koleraba in tako naprej, ki deluje na to, da dejansko se še dodatno razkisa telo. Ker pogledajte, a lahko jemo pri vsakem obroku zelje, če ga lahko, potem tega ne rabite. Če pa veste, da ne gre, v tem primeru ja vzamemo na dan eno tabletko tega le kruciferica. Ampak še nekaj, nujno je dodajati probiotika zraven, probiotika Acidophilus plus, to je potrebno dodajati, pametno pa tudi omega 3, zato ker zmanjša vnetja. In zdaj vem, da veliko stvari naštevam, zaradi tega, ker pogledajte, kdor ima zakisano telo, pomeni, da je sesut. In tukaj, ja, tudi pametno bi bilo dodati formulo 4, zato ker ima noter B vitamine, ker kandida pobere vse vitamine za sebe in dobesedno nam zmanjka za možgane. In potem človek popeni, zato se zmanjša koncentracija, enostavno ne zmore niti misliti, niti nič. Pade v začaran krog. In najbolj pogosto, ko dobimo vprašanje, kaj mi priporočate, počutam se na ta in ta način, ko sem prej razlagala, vedno rečem, gospa, vi ste podhranjeni. Vedno. Zaradi tega, ker imamo v sebi razne viruse, razne glivice, ki kradejo hranilne snovi in na koncu nam zmanjka. Zelo dobra začimba, ki jo res priporočam, uporabljajte tudi kurkumo. Kurkuma je izredna za razkisanje in uporabljajte cimet. Cimet ravno tako en od najmočnejših antioksidantov, ki deluje na zdravje našega telesa. Ja, rdeča barvila je treba uporabljati, pa nič ni narobe včasih. Lejte, en gospod mi je rekel, rdeča paprika je ena od najbolj tistih močnih antioksidantov. In potoval je po Čilu, je rekel, pa vse je bilo začinjeno, povsod je bil Čili noter. Je rekel, in zanimivo, jaz v tistem času sem se počutil kot energijska bomba, dober sem se počutil, energije sem dosti imel, shujšal sem. Ta gospod je odvetnik, je rekel, a to je to, ključ je v pekoči papriki. Pri teh zadevah absolutno delujejo na razstrupljanje telesa. Tako da današnji video je kar dolg, ja, in dajmo eno sporočilo za pozitivno mišljenje, da vidimo, karte prehodu na vodobo, kaj nam stvarstvo sporoča v primeru, ko ima človek zakisano telo, ko je podlegu ali oziroma ko imajo virusi in glivice pohod na njegovo telo. Prva stvar je, dovoli si ozdraveti, zdravilni žarek teče skozi moje telo. Jaz sem bitje luči. To je prvo sporočilo. Drugo sporočilo je, jaz sem sonce, jaz svetim ljudem, jaz sem žarek sprememb, dovoli si spremembo, dovoli si občutiti vodstvo, sliš. Lejte, joj, vodniki nam šepetajo in jaz sem izvorna koda, jaz sem boginja, jaz sem stvarjenje, vse povsod okrog mene je ljubezen. Izvorna koda, bodimo povezani z izvorom, ker ja, ko so glivice v našem telesu na pohodu, smo pozabili se obračati k izvoru. Jaz smo mislim, da vse lahko sami naredimo. Zato dajte se obrniti na pomoč hangelom, nadangelom, hodnikom in predvsem prosite, lejte, ker kdor prosi, mu je dano in kdor trka, se mu odpre. Zato zaupajte in verjemite, in stvarstvo vas bo vsekakor podprlo. Tako da uživajte v tem, da napolnite svoje telo z radostjo, ker dejstvo je, da je samo radost, zadovoljstvo,
Tista notranja harmonija je tista, ki spravi potem ravnovesje naše fizično zdravje. Pač začeti je treba od znotraj. Uživajte. Lep dan!